En lep pozdrav, danes je z mano Mojca in najna današnja tematika je prehrana za sladkorne bolnike. Začneva? Deva. Začniva. Kaj je sladkorna bolezen oziroma diabetes? Spravi, to je bolezensko stanje, pri katerem gre pravzaprav za to, ava, pridi tukaj dol, pridi tukaj pol. Gre. pri kateri pravzaprav gre za to, da naše telo ne dobi dovolj energije, torej sladkor iz krvi ne prehaja v celice. Kakšna je pa razlika med sladkorno boleznijo tipa 1 in 2? Tako, s tipom 1, tip 1 je avtoimuna bolezen, ki jo dobijo ponavadi mladi ljudje tam nekje do 30. leta. Gre za to, da celice našega imunskega sistema napadejo trebušno slinovko in ta potem ne proizvaja več zadostne količine inzulina. Okay. Je smrtno nevarna bolezen in rešitev je samo jemanje inzulina. Sprej, ne da se s prehrano urejevati, treba je pač jemati inzulina. Ne? Torej, inzulin, pa če še povema, kaj je? Tako, inzulin je pa hormon, ki uravnava nivo sladkorja in pa spravlja sladkor iz krvi v celice. Če zelo poenostavimo. Okay, ja, tako da v bistvu, če ti to ne dela, ga umetno dodajamo v telo. Tako, z injekcijo. Ja. Tako. Dobro. Kaj pa je prediabetes in metabolični sindrom? Mogoče sem še povedal primerjavo 1 in 2. Ja, nismo, ja, diva. Diabetes 2 je pa diabetes, ki si ga predelamo, ki si ga predelamo zaradi življenja, ki ga živimo, če nič ne migamo, če smo predebeli, če jemo nezdravo hrano, če imamo genetsko predispozicijo, seveda. Ne? Torej pač neka bolezen, ki si jo s časoma predelamo. Okay. Torej imamo v bistvu dva različna, ena je pride samo od sebe, oziroma kar nastane, avtoimuna, druga pa si jo lahko pa si sami predelamo. Tako, si jo zelo pogosto ljudje pravzaprav predelajo. Kjer je pa bolj pogosta? Dve, seveda. Tako, spravi, diabetes 1 se pojavlja nekje med 5% in 10% v populaciji. Že to je kar nekaj, če gledaš. Tako. Ampak odkar imamo inzulin, je to se pravi bolezen, ki se jo da pač nekako regulirati. Normalno regulirati, tako, prej so bi ljudje seveda hitro umrli. Zdaj pa, če ima na vprašanje, ki sem ga že prej postala, kaj je prediabetes in metabolični sindrom? Ok, prediabetes je stanje, kjer še ne moramo reči, da ima nek človek diabetes, torej ni postavljena diagnoza, ker ni sladkor na tešče dovolj velik. Okay. Spravi, to so mere, ki imajo zdravniki, koliko moraš imeti sladkorja na tešče, oziroma koliko moraš imeti 2 uri po obroku. In prediabetes pomeni takrat, ko grete zdravniku, pa ti zdravnik vzame kri in potem rečejo, sladkor je malo povišan. Aha, okay. In verjetno zraven spada tudi prevelik obseg trebuha, verjetno premalo gibanje, verjetno nezdrava hrana, verjetno stresno okolje, premalo spanja in tako naprej. Kaj pa metabolični sindrom? To je to. Spravi, ja, metabolični sindrom je pravzaprav nek pojem, ki ga uporabljamo, ki opisuje vse te znake, torej povišan sladkor, zamaščenost notranjih organov, zamaščenec jeter, prevelik obseg trebuha, prevelika telesna teža, povišan krvni pritisk. To pelje potem v srčno-žilne bolezni in to je, se pravi, samo po sebi ni to nevarno, ker lahko zelo lepo zreguliramo s prehrano in z gibanjem, vendar pa če tega ne naredimo, neobhodno vodi v srčno-žilne bolezni, ki je glavni razlog smrti v razvitem svetu. Od tega umiramo. Pa lahko, ne vem, če ti drugi reče, da imaš prediabetesa, ne? Lahko ti s hrano narediš to, da ne dobiš pa diabetesa, mislim, z življenjskim stilom. No? Absolutno. Pravzaprav je tako. Se pravi, če bi mogla zbrati eno sodobno bolezen, je mogoče diabetes, kako bi rekla, ni dobra bolezen, je grozna, je nočeš imeti. Ampak prisilite, če si seveda, če se lotiš resno hrane, prisilite, da boš živel zdravo. Prisilite, da boš migal, da boš zdravo jedel, da boš mogoče tudi malo pazil, kdaj gre spat, koliko spiš, mogoče se malo umiril, a ne? In seveda, prediabetes ne vodi nujno v diabetes, ampak samo, če nekaj naredi za to. Torej, je v bistvu možno, da zdravim življenjskim slogom preprečimo. Seveda. Tudi velikokrat se zgodi, da ljudje, ki že imajo diabetes in potem ampak res spremenijo, ne malce prilagodijo, zdaj pa ne jejo več kruha in tako naprej, ampak ko res spremenijo življenjski slog, lahko tudi potem preostanejo brez zdravil. Cool. Ja. Kateri hrani pa se morajo diabetiki izogibati? No, se pravi, tukaj moramo malo poznati naravo bolezni. Torej, gre za to, da pri diabetesu ne more celica več sprejeti energije, bencina. Ne? Se pravi, celica pač potem strada. In ta energija je sladkor. In sladkor se v hrani skriva v ogljikovih hidratih. Torej, ogljikov hidrat je tista glavna stvar, na katero morajo biti diabetiki pozorni. Torej, v čemkoli se skrivajo. Torej, lahko so to sladkarije seveda, lahko so tudi stročnice, ne? Tudi kruh, žita, se pravi, razne kaše. Treba je gledati, kakšna je vsebnost ogljikovih hidratov, kajti vsak ta 1 gram ogljikovih hidratov zahteva pač določeno količino inzulina, potem ga morajo ljudje vzeti, če so seveda že na inzulinu. Povedno, kako ogljikov hidrata, je to sladkor? Mislim,
Seveda. Razlika je, ali imaš enostavne ali kompleksne ogljikove hidrate, pa tudi kako te ogljikove hidrate kombiniraš. Če recimo ti zdaj poješ žlico belega cukra, bo sladkor hitreje narastel, kot če poješ recimo ne vem, neke oreščke, ki vsebujejo nekaj ogljikovih hidratov, ampak v kombinaciji z maščobami in beljakovinami. A pa je pomembno, s kakšno hrano začnejo diabetiki in zaključijo dan? Kaj je zjutraj, kaj zvečer? Ja. Pravzaprav, se pravi, včasih je nehvaležno dajati na svete za diabetike kar posplošeno, zato ker vsako telo se odziva malce drugačno. In recimo v moji praksi vedno delamo, se pravi, tedensko, dvotedensko, tritedensko merjenje sladkorja zelo natančno, zjutraj, zvečer, pred in po vsakem obroku. In si točno zapisujemo, koliko gramov česa, pa kakšna kombinacija sproži kakšen sladkorni odziv. In potem zelo dobro vemo. In sebe, v praksi imamo primer, ko nekdo komot poje eno banano, se nič hudega ne zgodi, drug ne more poješ četrtino jabolk. Ja, ne? Tako da bistvo, če si sladkorni bolnik, da imaš nivo sladkorja čez dan, kakor se da uravnoteže, nočeš imeti velikih spajkov, rečemo temu, da sladkor preveč naraste in da sladkor preveč pada. Če sladkor pada, to pomeni, da lahko pademo v hipo, to pomeni, da sladkor pade tako zelo, da lahko pademo v nezavest ali celo umremo, če ni nobenega v nas, če smo že tako bolani. Ne? Če pa sladkor preveč naraste, je pa to tudi zelo škodljivo, ker povečana količina sladkorja v krvi slabo vpliva na naše zdravje. In potem seveda ta hiter dvig bo tudi hiter zahtevo inzulin in bo sladkor hitro padel in je potem to nevarno. Ne? Torej, uravnavanje sladkorja čez cel dan. Bi pa še posebej podarila, se pravi, zajtrk je seveda pomemben, fino je, da je zelo uravnotežen, da je mogoče ne vsebuje veliko ogljikovih hidratov. Moš kak primer, če daš? Ja, recimo, ne vem, omleta. Jajčna omleta z zelenjavo, brez kruha, ne brez primer. Kruha. Okay. Ali pa recimo rašidov namaz z neko zelenjavo. Se pravi, malo nekonvencionalno, večinoma ni to glih neki zelo veliko kruha, ne? Kruh kar dvigne ali pa ni kaš, ampak so mogoče bolj beljakovinsko maščobni zajtrki, recimo ketonska dieta, tam pobereš kakšne ideje za dober zajtrk. Večerja je tudi pomembna, so ker po noči ne jemo in telo po noči potrebuje energijo. In zdaj, če človek ne pozna dobro svojega telesa, če je ravno dobil diagnozo, je lahko težava, da si recimo reče, bom jaz večer pojedel sam solato pa meso, ki ne vsebuje ogljikovih hidratov, se lahko zgodi, da bo sladkor zelo padel po noč in lahko pač po noč pade v hipo, kar je nevarno, ker če je to star človek, ki ima nekoga ob sebi, lahko od tega umre. Torej, treba je zelo natančno pogledati, kakšen je odziv telesa na določen obrok in potem pa si to nekam zapisovati. Se diabetološke ambulante to tudi zahtevajo, prehranski dnevnik, pa merjenje. In ko enkrat to poznaš, pa točno veš. Se pravi, to je varno za mene, to ni varno za mene. Ali pa tudi kak prekršek si lahko privošiš, ker točno veš, če bom to pojedel, moram da to kinoti inzulina si, a ne, in stvari že potem bolj se poznaš. Ampak na začetku treba tega se lotiti zelo sistematično, pač pisati. Sem kaj pa pokaj ob dansko, lahko sploh ješ v restauracijah, če imaš diabetes? Mislim, to o, seveda. Ja, brez problema. Eno je pač, da veš, kaj je tvoja porcija. Eno je pa recimo, da zbira se pravi ribe, pusto meso, zelenjavo, majhne količine ogljikovih hidratov, stročnice lahko ješ, takšne stvari. Katera hrana pa uravnava sladkor krvi? Vsakega kaj živila, koga? Ja, se pravi, mogoče bi bilo bolj smiselno odgovor zastaviti na način, nekatera hrana uravnava, ampak recimo, kaj je dobro pojesti zraven ogljikovih hidratov, da bo sladkor bolj stabilen. A ne? Se pravi, če, kot smo prej rekli, če poješ žlico sladkorja, se bo sladkor hitro dvignul, ker se pač hitro prebavi. A ne? Če pa ti temu sladkorju da zraven maščobo, maščoba upočasnjuje praznjenje želodca, se pravi, se bo počasnej iz želodca spravil sladkor v črevo in posledično v kri, počasneje in tudi bolj postopoma, in pač posledično ne bo tak naval oziroma potreba inzulina, če ne bo tak velik naval sladkorja. Sprej, maščoba to dela, kisto dela in prehranska vlaknina. Kaj to po domač pove? Povedano pomeni, ne? Se pravi, če hočeš jesti krompir, je ful fajn, če poješ krompir v skledi, v ogromni skledi solate, v katero si dal recimo jajce pa malo meso, pa si jo fajn za kisu. In potem bo ta en kos krompirja imel manjši vpliv, sprej, manjši naval sladkorja, pardon, kot bi ga imel, če bi pojedel, pa sem ti sen kuhan krompir. Ja, pa glih, ko si zrekla, te maščobe hidrati, je problematična kombinacija hidratov in maščob za diabetike? Pardon, sem preveč zagnala, hočem vse povedati. Ja. Se pravi, v osnovi bi rekli, da ne, da je to zaželena kombinacija, ker na ta način razrečimo ogljikove hidrate, ker pač procentualno je potem manj ogljikovih hidratov v obroku. Vendar pa, recimo en primer iz prakse, ena moja klientka ima diabetes 1, to pomeni, da ga je dobila, ker je avtoimuna bolezen, in je zelo dobro pozna svoje telo. In mi je zadnjič razlagala, da recimo, če gre ona na pico, ko je spravi to prvič naredila, se pravi, bi rekel pica,
okay, vemo, da ni varno obrok, ker res ni uravnotežen, pa je veliko ogljikovih hidratov, ampak je tudi precej masten, pa bi rekel, mogoče ne bo sladkor kar noro poskočil. Ampak je vedela, koliko inzulina si mora dati, oziroma je sklepala, ampak si ga dala preveč in zato, ker je ta maščoba tako upočasnila praznjenje želodca, je inzulin prijel prej in je v bistvu še prej, da je prebavila hrano, padla v hipo in potem je mogla pojesti sladkor in potem je žuncu, cukor iz pice tudi prijel a ne, in je to potem bila cela drama. Tako da, treba je biti pozoren pri velikih obrokih. Porcije so zelo pomembne, koliko časa poješ. Ne? Za začetek, jaz vedno svetujem, se pravi, ko dobim klienta, pa zdaj ne poznamo, recimo, če je na novo diagnosticiran, on tudi ne, a ne, srečem, probimo s četrtino jabolka, pa bomo videli, kaj se zgodi. A ne? To može biti res potist. Ampak zato pa tudi, recimo, če si tako dosleden, je zelo velika verjetnost, da boš tudi vitek, pa da boš bolj pazil na svoje zdravje, pomeni, da je to od vseh bolezni najboljša popotnica za dolgo zdravo življenje. Ampak je pa tako en prekršek, a ne, je takoj odziv telesa. Pa je kakaj razlika med v bistvu enko pa dvojko v prehrani? Ja, seveda. Se pravi, pri enki pač ješ tako, kot ješ, če se le da pravilno, ampak si ne moreš pomagati brez inzulina. Umreš, če nimaš inzulina. A ne? Pri dvojki pa seveda lahko, ker se pravi, to ni avtoimuna bolezen, ampak so te različne stopnje, kako se odziva telo in potem lahko s premirno prehrano zelo dobro vplivaš. Ker moramo nekaj vedeti, recimo meso, ne? Načeloma rečemo, ko poješ meso, so to beljakovine, maščoba, nima inzulinskega odziva, pa ga tudi ima. A ne? In zato je pri enki ki se pravi, je res tako pomembno, da je inzulin vedno pri roki, sukor določena hrana lahko še vedno vpliva a ne, na nivo sladkorja v telesu, čeprav mogoče na prvi pogled, tako ne bi sklepali, da je tako. Ne. Kako je pa živi, na kateri piše brez sladkorja? Na kaj moramo biti pozorni pri teh? Ne? To ne pomeni, da jih lahko krijemo, če piše brez sladkorja. Ne? Za normenga tudi znajo, to ne pomeni. Se pravi, brez sladkorja pomeni, da so notri najverjetne dodani nenutritivna sladila, torej sladila, ki nimajo kalorične vrednosti, ampak lahko so prisotni naravni sladkorji, ki so načeloma ok. Kor, ampak sadje, naprimer. Tako recimo, ja, ali pa je met notri, ali pa je takšno. Ne, met mislim, da ne sme imeti te trditve tako. Lahko je pač neko suho sadje, datli in tako naprej, ampak to je še vedno sladkor za naše telo, ne glede kaj zakonodaja pravi. In je treba zelo natančno znati brati deklaracijo. Pa to dansko, pol tudi ti te klijente, ne, ko pride mogoče s to boleznjo tepka, je pomembno, da se prvo naučite deklaracijo vredno brati. Ne? Ja, najprej imamo prehranski dnevnik, pa merjenje sladkorja, pa merjenje počutja. A ne? Ker to je včasih je tudi tako, da je vse bilo prav, pa je cukor sem bil zjutraj visok, ker je bil stres, ker človek ni dovolj spal, ker ni bila dobra regeneracija, ker ni pil dovolj vode, velik stvari ne, vpliva in se moraš potem malo bolj prepoznati. In absolutno, pač moraš vedeti, kjer jogurt boš kupil, ne? Zakaj je mogoče boljši, tako ima več maščoba, pa zukaj je razmer je drugačno in tako naprej. Obvezno. Zanimivo. Katera sledila pa so primerna za diabetike? Se pravi, treba je preveriti. Zdaj, na pamet bi tako rekla, recimo stevija, eritritol, načeloma spadajo med tiste nenutritivne sladila, ki so nekako najboljše raziskana pa upisana. Ne? Vendar pa, tudi tista sladila, ki nima kalorične vrednosti, včasih vplivajo na nivo sladkorja oziroma na inzulinski odziv telesa. Okay. Torej, treba je to testirati. Tako. Vsak posameznik mora testirati preden. Tako. V osnovi rečemo, da so to varne stvari, tudi v resnici je tako. Ne? Se pravi, recimo, da si sladko sneda, zdaj dobiš diabetes in zdaj seveda boš pojedla kakšno čokolado. Bo zbrala to, ko nima dodanega sladkorja. Pa boš pa videla med znamkami, katera ti bolj odgovarja. Ker pač so razlike v sestavi, pa v vsebnosti tega nenutritivnega sladkorja. Kaj pa narediti, ko nenadom pade sladkor in pademo hipoglikemijo? Ok, zdaj eno je, če nama pade sladkor, pa je drama. A ne? Okay, to še ni hipa. Se pravi, če pa sladkor res zelo pade, mislim, da je meja 3,5, če se ne moti milimolov na liter, ne? Potem je pa to nevarno stanje, kjer mora človek takoj nujno dobiti sladkor. Ampak to zdaj ne govorimo o enormnih količinah, se pravi, govorimo o približno 15 gramov, to pomeni, da se pravi, zelo okvirna je formula 15-15, torej 15 gramov sladkorja, to so 3 žlice sladkorja, a ne? Spijemo z vodo, počakamo 15 minut, da vidimo, kaj se je zgodilo, pa spet 15 gramov sladkorja pojemo, počakamo 15 minut. To bi nekako bilo, se pravi, neko splošno priporočilo, res pa je in spet to vidim iz prakse. Se pravi, občutek, ko človek pade v hipo, je, da bo umrl. Se pravi, lahko pade skupaj ali pa se mu samo zvrti, pade po tleh. Lahko se zelo, zelo, zelo poti, lahko se trese, ima zamegljen vid, mu je slabo, lahko bruha, kupica enih stvari, občutek je pa grozne šibkosti in občutek, da bojo umrli. In potem, ko tok prideš k sebi,
da recimo se lahko na stol usedeš, pa da začneš normalno dihati, potem zagrabi ponovadi ljudi taka panika, da zropajo cel hladilnik. Mm-hmm. Kar je pač fiziološko gledano nepotrebno, ampak mm-hmm. je psihološko te malo potolaži. To je pa pol spet težava, ker pol ne izropajo hladilnik v smislu, da bojo zdaj pojedli ful solate, ampak jejo pa sendviče in sladkarije in potem to spet tok dvigne sladko, da rabi spet veliko inzulina in če nimaš to dobro preračunen, lahko to pač nevaren krog. Kaj pa naprimer, da kdo do tvojih bližnji namaka, če prije do tega, da pade v hipo, je pač mu daš cukr. Ja, cukr z vodo zmešaš, da zapravi, tako da, ali pa Coca-Cola da zapiti, ali pa nek sok da zapiti. Aha, nek, kar imaš pač sladkega, kar imaš nekaj, blizu. Ja, zdaj, banana tudi redo, sam če je nekdo starejši, pa v hipi ne bo mogel tega pogoltnati. Ja, se pravi, čim bolj tekoče, Coca-Cola je vrhunsko takrat. Okay. Sam vredo ne tista, ko je, ko je light. Zero, ja, ne, mora biti. Ali pa bel cukr zmeša z vodom, tudi to je vredo. Lahko tudi malo solidaš noter zaradi elektrolitov, da je kukor izotonik. Na kaj mora biti diabetik, ki pri izbiri živil pozorni? To si že sicer nekaj povedala, pa če še enkrat malo poznavema. Nujno brati deklaracijo. In potem biti pozoren na vsebnost ugljikovih hidratov, ker pa točno veš. Se pravi, jaz lahko pojem 30 gramov kruha, lahko pojem pol jabolke, banane lahko pojem, četrtino borovnic lahko pojem po pol sklede, recimo. A ne? In ni vedno vezano samo na gram ugljikovih hidratov, ampak tudi na kombinacijo česa poješ. In to čez čas, ko si pišeš dnevnik, to res pa dobro poznaš. Kaj pa v času nosečnosti, prvo vse nosečnice delajo test za diabetes oziroma za sladkorno, a ta sladkorna razlikuje kaj od pač te, ko smo zdaj govorili, tipa 1-2? Mislim, taka razlika, pa zakaj v bistvu nosečnice toliko pogosto zbijo? Ja, predvsem se razlikuje potem, da ko enkrat rodiš, nimaš več te sladkorne, kar je super, jaz sem jo imela, ni prijetno čutek. Ti si imela? Jaz sem imela. In sem bila tudi pa zelo kregana, ker sem rekla, da pa seveda ne bom korozila inzulina, pa da bom jaz malo natrenirala svoje telo, ampak pričakuje se pa, da, pač, da takole tako, vse zamenjaš, seveda, ker so lahko pač otroke lahko prevelik težave pri porodu in tako naprej. Ne? Pač gre za to, da, zato ker so potrebe po vseh stvarih v nosečnosti večje, da trebušna slinavka ponovadi ne ponovadi. V redkejših primerih, ne uspe pač tvori dovolj inzulina in posledično vse sladkor v krvi kopiči in ne gre v celice. Okay. To je en razlog, drug razlog je pa verjetno tudi to, da postelica sama tvori hormone in ti hormoni vpliva na delovanje inzulina. In to je tudi pa eden od razlogov, se pravi, ko ti rodiš, telo nima več tako velikih potreb po sladkorju, ker pač ni več otročka, in tudi postelica gre s porodom ven in tudi spravi te hormoni se potem hitro razgradijo. Je pa res. Da se pravi, stroka vedno svari, da nosečnice, ki imajo nosečniški diabetes, da imajo večjo možnost, da bo imele diabetes tudi potem, ko bojo starejše. Okay. Vendar se tukaj ne pojasni, zakaj. Ne? In zdaj dve možnosti sta. Ena možnost je, da so pač mogoče te osebe bile že prej debele z nezdravim življenjskim slogom in so potem v nosečnosti še bolj zredile in je to malo prispevala k nosečnostnem diabetesu. Se pravi, lahko pa, da ta diabetes se pravi naredi nekaj bistvenega v telesu ženske, da je potem večja možnost, vendar mislim, da gre tukaj bolj za ena. Kar pomeni, da če je kakšna ženska imela nosečniški diabetes, ne pomeni, da bo nujno zbolela, sam, če bo živela pač tako zdravo, zdravo življenje, zdrava prehrana in gibanje. Ne? Ali morajo na sladkor in prehrano res paziti tudi tisti, ki imajo družinsko neko nagnjenje k pojavu sladkorne? Ja, jaz bi se tukaj rada podarila dve obliki dednosti. Uh-huh. Ena je pač biološka dednost, DNK, ki je od mamice in od očeta, starše in tako. Eno je pa sociološki DNK, se pravi. Eno je, če je imel tvoj oče diabetes pa tvoj dedek, velika šansa, da boš ti imela, moraš biti pozorna. Okay. Druga stvar je pa, če so recimo tvoje starši jedle res za noč hrano, pa se ti navadila, Za noč hrano, pa še naprej in tako, pa naučiš. Tako. Se pravi, tudi te vzorci se prenašajo in tudi to je lahko razlog, da ni nujno, se pravi, da je stvar v telesu izvor tega, ampak v prehranskih navadah. Ja, se to pa si reka diabetes 2, ko dejansko si ga sami naredijo. Predelaš si tako. No, ampak diabetes 2 je lahko tudi pogojen z genetiko. Ampak v veliki meri se pa ti potem nezavestno ali zavestno odločiš, ali ga boš dobil. Ok, to so bila moja vprašanja, smo kaj pozabili ključnega. Ena zanimiva stvar. Sicer, retrogradni škrob. Se pravi, diabetiki je sploh, tisti, ki imajo tip 1, včasih izrabljajo to stvar, ki se reče retrogradni škrob. To je škrob, pač imaš krompir, noter imaš škrob. Okay. In zdaj, če boješ ti krompir, boš ta škrob lahko izkoristila
ne, rečemo 100%. Okay. Okay? Ko boš krompir ohladila, se bo nekaj tega škroba zaklenilo, okay. Temu se reče, da retrogradira, torej, da se v našem telesu ni več uporaben kot vir energije in dejansko, se pravi, ne vem, če ima en krompir 100 kalorij, jih ima tudi pol, ko je hladen 100, ampak ni pa več 100 kalorij uporabnih, ker škroba telo ne more kot vir energije uporabiti. Okay. In to se dogaja z vsemi ogljikovimi hidrati. Zato je recimo prepečenc boljši od svežega kruha za diabetike. Torej vse, ko so v bistvu mrzle oziroma tako, suhe. Tako, se pravi, ohlajene. Ohlajene. Zdaj, ko ti recimo, ne vem, recimo, da imaš ten stan krompir, pa ga ohladiš, se pravi, bo imel več retrogradnega škroba. Če ga se greješ, se ga bo nekaj odklenil, in ko ga boš ohladil, se bo spet ga nekaj zaklenil. Okay. Zdaj, ne moš to v nedogled početi. Ne? Lahko pa retrogradni škrob, se pravi, tu kupiš tudi, je v bistvu deluje kot prehranska vlaknina, lahko kupiš kot prehransko nadomestilo, pač to je prah, pa si ga zmešaš. No, to pa stvari si že, ta retrogradni, tako retrogradni Merkur, pa retrogradni škrob. Tako. Zanimiva informacija, hvala. To je bil najin pogovor. Če imate kakšne koli dodatno vprašanje, ga napišite v spodi, bom vas veseljem odgovorile, drugače pa imejte en lep čudovit dan. Čau! Čau!